Da sta okoljska ozaveščenost in odgovornost do okolja pomembni za našo prihodnost, se zavedajo že naši najmlajši. V ta namen je nastal program Ekošola. To je mednarodno uveljavljen program celostne okoljske vzgoje in izobraževanja, namenjen spodbujanju ozaveščenosti o trajnostnem razvoju med mladimi skozi njihov vzgojni program. Če pogledamo v svetovnem merilu, je tu največja mreža za vzgojo in izobraževanje za trajnostni razvoj na svetu. Tako da globalno smo najmočnejši. Tudi v Sloveniji je ta mreža najbolj močna, če govorimo z vidika vzgojo in izobraževanje za trajnostni razvoj. Imamo preko 700 ustanov. Vključujemo vrtce, osnovne, srednje šole, prav tako tudi dijaške domove in prvi dve fakulteti. Letos mineva 20 let, odkar so mednarodni program Ekošola uvedli tudi v Sloveniji. Prva je nastala leta 1994 na Danskem, mi smo se priključili leta 1996 in v ta namen so 18 šolam, ki so od takrat neprekinjeno članice Ekošole in 4, ki so se letos priključile na novo, podelili nagrado Zeleno zastavo. Vse skupaj podelimo slavnostno 22 priznanj in jaz sem veselno, kot rečeno, da se širi mreža tudi v prihodnje. Vas zanima, kako lahko postanete Ekošola? Prvo se mora prijaviti oziroma izkazati nek interes, potem pa imamo enotno metodologijo 7 korakov, ki je po celem svetu enaka in najprej ustanovijo eko odbor, drugi korak je, da naredijo okoljski pregled, tretji korak akcijski načrt, na podlagi akcijskega načrta potem seveda te zadeve izvajajo v šoli, so pa okoljske aktivnosti povezane z odpadki, energijo, vodo in tako naprej. Želimo tudi, da obveščajo, ozaveščajo čim bolj in se pohvalijo tudi v lokalni skupnosti, kaj delajo. Želimo, da se okoljske vsebine vključujejo tudi v kurikul, torej v šolske načrte in pa na koncu, ko naredijo vseh 5 oziroma 6 korakov, podpišejo ekolistino kot neko zavezo, da bodo tudi v prihodnje delovali okolju prijazno in dobijo eko zastavo, ki jo vidite v zadju, torej zelena zastava je pa okoljski znak, mednarodno priznan, da ta ekošola deluje po načelih mednarodnega programa Ekošola. Ekološki problemi v zadnjem času so nas pripeljali do prebujanja in skrbi za zdravje, prehrano, okolje, pravzaprav do skrbi za samega sebe in sočloveka. Okoljska vzgoja je izrednega pomena, še posebej, če se začne že v predšolskem obdobju. Ker se Janezek ne uči, to Janez zna. Torej, okoljska vzgoja je, mislim, da temelj tudi vsem ostalim zadevam. Živimo na enem planetu, zavedamo se, da imamo danes izredno veliko okoljskih izzivov, takšnih in drugačnih, tako v Sloveniji, na svetu sploh in mislim, da je nujno, da se že mlade od najmlajših vzgaja in ozavešča, kako pomembno je, da smo odgovorni do sebe najprej spreminjamo sebe, potem lahko spreminjamo tudi okolico in jaz mislim, da to je temelj tudi vseh ostalih zadev, okoljska vzgoja kot temelj vse ostale vzgoja.